Sekvoja Dendrum giganteum, mamutovec ali orjaška sekvoja je impozantno drevo. V zdraviliškem parku v Rimskih Toplicah so jo posadili davnega leta 1879. Takrat sta namreč v naokrevanje v Toplice prišli kar dve princesi, angleška in pruska prestolonaslednica Viktorija. V čas njunega srečanja so v parku zasadili sekvoje. Sadike so prišle naravno iz enega najbolj znanih botaničnih vrtov na svetu, Kew Garden v Londonu. Domovina sekvoje je Kalifornija, kjer lahko večja sorodnica, sekvoja sempervirens ali obalna sekvoja, zraste tudi več kot 100 metrov visoko. Na drugih rastiščih Evropi pa te višine nikoli ne doseže. Tudi orjaška sekvoja je v mladosti občutljiva na zmrzav, poznaje pa teh težav nima več. Lubje je na prvi otip mehko, pod težo prijema se lubje rahlo poda. Ker je v njeni domovini pogosto gozdnih požarov zelo velika, je to drevo razvilo posebno debelo lubje, ki lahko doseže tudi do 60 cm debeline. Na tak način se drevo brani pred požari. V parkih se jih vedno sadi na prosto, saj le tako lahko razvijajo svojo mogočno podobo. Gospodarskega pomena nimajo, sadi se jih zgolj za okras. Potrebujejo globoka in zmerno vlažna rastišča. V Kaliforniji sta najbolj znana primerka orjaške sekvoje poimenovana po ameriških generalih, Shermanovo in Grantovo drevo. Drevesi sta stari približno 2000 let, pri čemer Shermanovo drevo za 1489 kubičnimi metri prostornine velja za največje živo bitje. Nam pa za občudovanje teh veličastnih dreves ni potrebno potovati preko oceana. Ogledamo si jih lahko, sicer v nekaj manjšem formatu, kar doma v Rimskih Toplicah.